Predstavljamo vam vozilo Range Rover z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima 56.732 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji izpušni lonec v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb in je v odličnem stanju. Zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb in so v odličnem stanju. Enako na desni strani, vse komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Zaščita podvozja je brez poškodb in je v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb in so v odličnem stanju. Enako na desni strani, vse komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb in je v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila je brez poškodb in je v odličnem stanju. Prednje levo platišče prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2022 ter 6 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb in je v odličnem stanju. Zadnje levo platišče je brez poškodb in je v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2019 in imajo 5 mm profila. Zadnji odbijač vozila je brez poškodb in je v odličnem stanju. Zadnje desno platišče je brez poškodb, je v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2019 in imajo 5 mm profila. Desni prak vozila je brez poškodb in je v odličnem stanju. Ter prednje desno platišče je prav tako brez poškodb, je v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2022 in imajo 6 mm profila.